Zdravo in lep pozdrav v novi epizodi Lidlove Tanice. Ker vidite, malo piha, piha zares zelo močno. In danes vas povabim, da gremo skupaj na en pobeg. In sicer moški pobeg, gremo surfat. Pa na Lošinju in ko piha jugo, se tukaj naredijo zares vrhunski pogoji za windsurf, ogromni valovi, tudi do 5 metrov in pa močen veter. Za vsemi dogodivščinami Lidlove Vitalnice pa se subscribe na Lidlov YouTube kanal. Danes je bil zares fantastičen dan in komi čakam jutrišen, ker je napoved še malo boljša. Jutro. Nov dan. Piha 40 vozlov, kar je skoraj 80 km na uro. Imeli smo krasna dva dneva, danes sicer ni sonca, ampak smo pa na vodi vrhunski pogoj za surfat. Ne smemo pa pozabiti, da imamo upravka tukaj z naravo, ki je absolutno ne smemo podcenjevati, ker lahko se šport, zabava in rekreacija hitro sprevrže v boj za preživetje. Lepo se imejte, pazite na se in se vidimo v naslednjem vlogu.